kar začela. V imenu knjižnice Medvode, kot tudi v imenu založbe Beletrina, dober večer in dobrodošli na današnjem literarnem večeru, kot tudi na otvoritvi naše prenovljene terase, za katero se najlepše zahvaljujem upravi občine Medvode. Naj povem, da je današnji večer na nek način del praznovanj občinskega praznika, ki ga občina Medvode praznuje na rojstni dan Jakoba Aljaža. Predvsem pa je plod Beletrinine poletne akcije, imenovane Beletrinini trubadurji. Gre za projekt, v okviru katerega Beletrinini literati gostujejo po Sloveniji in se družijo s svojimi bralci. Tako smo tudi mi sem v Medvode povabili gospoda Ferija Lainščka, enega najbolj branih in najbolj priljubljenih slovenskih pisateljev, pesnikov, scenaristov, dramatikov, še marsikaj bi lahko povedala, katerega romani so doživeli tudi največ filmskih uprizoritev pri nas. Gospod Lainšček, dober večer. Res sem vesela, da ste uspeli priti k nam, kljub temu, da so zopet poostrili ukrepe povezane s novim koronavirusom. Tako da resnično želim, da bomo nocojšnji večer preživeli lepo in da nam bo vsem ostal v lepem spominu. Dober večer. No, še preden pa začneva s pogovorom, imam za vas prav posebno presenečenje. Nocojšnji večer bo popestrila glasbenica, domačinka Ana Lucija Jezeršek, dekle, ki s svojim glasom oživlja poezijo gospoda Lainščka. Na kitari pa jo bo spremljal Jan Podjed. Tako da vas vabim, da za uvod prisluhnemo interpretaciji pesmi z naslovom Drugi breg želja. Prosim. Ali naju nosi luna, ki je vajena vsega, ali pa je drobna zvezda, ki jo gledava oba. Ali naju vodi ptica, ki se jutra veseli, ali naju žene veter, ki popotnike hladi. Morda pa sva prispela tja na drugi breg želja, kjer je vse, kot sva hotela, kjer je vse, ko ne konča. Morda pa sva res našla pot, ki vodi do srca. In zmeraj bo zvenela moja pesem za oba. Ali naju vabi sonce, ki oblake pozlati, ali tihi let metulja, ki se cveta veseli. Ali naju nosi reka, ki se zliva v ocean, ali taka je usoda, ali pa je Peter Pan. Morda pa sva prispela tja na drugi breg želja, kjer je vse, kot sva hotela in nikdar se ne konča. Morda pa sva res našla pot, ki vodi do srca. In zmeraj bo zvenela moja pesem za oba.
Pa bom vprašala vas, kako je poslušati takole svojo poezijo glasbeno? Kakšni so občutki ob tem? Ja, veliko je mojih pesmi uglasbenih. Ene boljše, druge slabše, ampak tole je seveda čudovito. Ja, res je. Ja, želela sem vas vprašati, že prej sem omenila, da ste res vsestranski. Pišete tako za otroke kot za odrasle, poezijo, prozo, scenarije, dramatiko, tudi besedila za popevke. Skratka, vaš spekter pisanja je res zelo širok. Pa me zanima, kaj vam je najljubše? Sploh imate svojo najljubšo zvrst? Ja, moram kar takole odgovoriti, saj sem že velikokrat na ta način odgovoril, ampak dejansko je res, da je ustvarjanje zame pravzaprav način življenja in da pri vsem tem gre bolj zame kot za bralce. Gre namreč na eni strani za iskanje občutkov lepega, to vsi poznamo in verjetno jih vsi iščemo. Na drugi strani gre za iskanje življenjskega smisla. To tudi vsi počnemo in verjetno tudi vsi iščemo. In seveda gre za to, kako to povedati na svoj način, na drug način. To nam pa redkim uspeva, ne? To je pa seveda nekaj, s čemer se verjetno moraš naroditi, nekaj, kar ti mora biti dano. Jaz ne verjamem v šole kreativnega pisanja, ne verjamem v to, da se da umetnosti priučiti. Mogoče se je da priučiti, ampak dejansko sem neskončno hvaležen za ta dar, da lahko lastno življenje premišljam na ta način. Zdaj, zakaj nastaja poezija? O tem se velikokrat sprašujemo in verjetno je veliko odgovorov. Kolikor je pesnikov, tolikor je po moje odgovorov, ampak pravzaprav se mi zdi, da seveda ta premislek, ko premišljuješ skozi poezijo, je drugačen, kot je vsakdanji premislek. Jaz namreč mislim, da smo ljudje razvili en mentalni jezik, ki seveda ni jezik, v katerem se pogovarjamo, v katerem se sporazumevamo, v katerem se izobražujemo, ampak je ta mentalni jezik pravzaprav višje razvit. Sploh se ne zavedamo v splošnem, da ga imamo. To je seveda jezik, ki je poln simbolne govorice, ki je poln metafor, ki je poln višjih oblik razmišljanja. In poezija seveda skuša govoriti o tem jeziku, ne? Zato je poezija včasih tako drugačna. Ampak če malo pomislimo, tudi če gremo v neko zgodovino, v neko izročila, če gremo v to, ne vem, neko potovanje te pesniške resnice skozi čas, se nam marsikaj zdi davnega, ljudskega, da je metafora, da je simbol, ne? Kaj šele poezija tega časa, ne? No, na ta način sem skušal zdaj odgovoriti, kaj mi je najljubše pri ustvarjanju. Najljubše mi je to, da dejansko skušam spregovoriti v tem drugem jeziku, ne? Da ga skušam nekako izgovoriti s tem našim jezikom, ne? Ker za to gre. Mi večkrat čutimo nekaj se zgane v nas, nekaj se nam zdi celo, da razumemo, ampak ne vemo tega izreči, ne? Sej recimo, zdaj me je to čistko misel, recimo že Sveto pismo ali pa vsa ta pisma različnih religij govorijo na eni strani zelo takim jezikom, ki naj bi ga razumeli, v bistvu pa zelo metaforično, ne? Zelo polno je simbolov. Ta primerjava se mi zdaj porodila, tako da me ne zamerite, ne? Nimam se za nekoga, ki bi dopisoval Sveto pismo ali Sveta pisma, ne? Ampak
To je tisto, kar te žene, ne? In zato sem hvaležen za ta dar. Ne? Vi pravite, da se literat ne naredi, ampak rodi. Ampak kljub temu bi lahko neke korenine te vaše ustvarjalnosti iskali tudi v vašem otroštvu. Zdaj vam so starši zelo veliko pripovedovali, predvsem zgodbe. In predstavljam si vas, da ste bili kot neke vrste spužva, ki je črpala vase te zanimive zgodbe, iz katerih verjetno še zdaj jemljete. Tudi prej, ko sva se pogovarjala, ste omenili, da zdaj pišete novo knjigo, ki bo govorila ravno o tem obdobju, o otroštvu. Ja, zdaj bom imel veliko težavo, kaj na kratko povedati. Ker je tole zdaj tako široko zastavljeno in nekje moram začeti. Ne? Recimo, da začnem pri tem, da me je Mitja Čander, urednik Beletrine, nagovoril, da bi napisal roman iz zgodnjega otroštva. In sva se tudi zmenila, zato roman bo tudi izšel konec leta, se pravi, da ga pišem. Ampak, ko sem ga začel pisati nekje na polovici, sem nenadoma ugotovil, da se zelo počasi premikam skozi to moje otroštvo. Ali pa če zdaj tako povem, začel sem pisati z dnem, ko sem se rodil. Se pravi, porod na vasi. Ne? In potem na polovici romana sem bil 2 dni star. In sem poklical Mitjo in sem rekel: Mitja, kaj bova naredila? Ne? Mislim, jaz vem, da bom popisal mogoče par mesecev svojega otroštva v tem romanu. In je Mitja rekel: ja, glej, nič, pa se zmeniva za 3 romane. In dejansko sva se potem zmenila za 3 romane in prvega končujem zdaj. Sem tako rekoč iz romana prišel sem, zato mogoče malo tako nezbrano delujem, ker sem še pol tam v romanu. Ampak zdaj se bom vrnil v to otroštvo, v to vaše vprašanje. Namreč dejansko se je zgodilo tako, da moj oče je bil star že 46 let, mama pa 39, sestra je bila pa stara 18 let. Vmes pa ni bilo otrok in dejansko nista pričakovala, oče in mama, da se bom jaz rodil. Ne? In sem se potem rodil nekako nepričakovan, ampak sem kasneje ugotovil, da vendarle zaželjen. Ne? Rodil sem se pa v hišo, ki je bila dobesedno taka, kot jih zdaj rekonstruirajo po Prekmurju. Sem slabši, mislim, zdaj večje delajo. Ne? Bila je zelo majhna, iz zemlje narejena, slamo pokrita in ni imela elektrike, ker je elektrika prišla v našo vas ravno tisto leto, ko sem se jaz rodil, 1959. In oče je nikoli ni napeljal v to hišo. In tam v tej hiši smo mi živeli še čas, ko sem jaz že šel v šolo. Ne? Ob petrolejki, in seveda brez vsega, kar priklopiš na elektriko. Ne? Brez pomivalnega, to verjetno ni bilo, še pralnega stroja po moje ni bilo. Ampak brez televizije, brez telefona, brez radija, pa brez knjig. Ne? Edina knjiga pri nas doma je pravzaprav res bila mamin molitvenik. Ker je mama hodila v cerkev, oče pa malo hodil, ampak ni imel svojega molitvenika, ni imel glih tak. Ne? No in dejansko, zdaj odgovarjam na vprašanje, jaz nisem imel nobenih možnosti v življenju pravzaprav. Ne? To je bila vaška revščina, to je bilo Bogu za hrbtom, vas Dolenjci
ne vem, za orientacijo, večja vas je Hodoš, ko je bil včasih mejni prehod, to se boste mogoče spomnili, no ti veš, ne. No in skratka, res bi bilo brez možnosti in res ne bi šlo nikamor po moje, če ne bi oče in mama bila pa res dobra pripovedovalca. In oče je bil tiste vrste ljudski pripovedovalec, ki je iz vsega vedel narediti zgodbo. Nič velikega se mu v življenju ni zgodilo, v bistvu ne, če tako, bil je cestar na vaški cesti, predtem je tule gradil litostroj kot pač delavec, ampak on je iz vsega, kar se mu je v življenju zgodilo, vedel narediti zgodbo, mama je pa poznala izročilo. No in tako sem jaz dejansko, ob tem so bili pa še ljudski pripovedovalci, starejši to poznate, takrat se je še pripovedovalo, ne. Ljudski pripovedovalci so dejansko nadomeščali velik del vsega tega, ne, kar takrat ni bilo. In jaz sem imel preprosto srečo, da so vsi odgovori na vprašanja, ki jih kot vsak otrok na tem svetu postavlja, meni bili dani skozi pripovedovanje, skozi zgodbe, skozi pravljice, skozi... Moj oče ni vedel reči, ne vem, to ne smeš, ni vedel na ta način vzgajati, ampak je zmeraj skozi zgodbo ti povedal. Ne, zdaj ta zgodba ali je bila izmišljena, ali je bila tako vzeta, ampak on je na ta način povedal. In jaz sem tako prve odgovore na ta vprašanja dobival skozi zgodbe in to se mi zdi zelo pomembno. To se mi zdi neskončno pomembno. To se mi zdi tako zelo pomembno, da jaz zdaj tudi svojim vnukicam skušam skozi zgodbe razložiti, zakaj na tem svetu gre. Zato je ta mladinski oddelek knjižnice ali pa otroški tako zelo pomemben. Zato so knjige tiste, ki jih imajo otroci radi. Karkoli kdo govori in karkoli kdo, vem, da je tako. Ne, mislim, otroci, meni se je pri obeh vnukicah zgodilo to, da sem enoletne našel, da so si izbrale knjigo. Ne, so vzele v roke knjigo, niso vzele, ne vem. In to vidim, otroci imajo to pri sebi, to, da potem to zgubijo, to je zdaj ne bo v tem, ne. Ampak to je moj odgovor na to vprašanje. Zdaj seveda, če povem, zakaj se je ta roman meni začel tako čudno dogajati, ne. Namreč mene je Mitja Čander, urednik oziroma direktor založbe Beletrina, res potisnil v to. In jaz sem pa sicer po naravi zelo naiven, ne, tako imam neko naivnost v sebi, ki se mogoče zdi nelogična, ampak obstaja, ne. In je meni Mitja govoril, pa glej, zdaj to bi bilo tvoje otroštvo tako posebno in sem jaz rekel, ja, zdaj sem pa že res v letih, sem siv, ne, pa sem si tako mislil, zdaj imam verjetno tisti starčevski spomin že, ne. In sem se na to zanašal, dokler se nisem spravljal pisati, ne. In sem potem, ko sem začel o romanu razmišljati, ugotovil, da ga nimam še. Ne, da nimam še tega spomina, ki ga jaz poznam pri starih ljudeh, ne, ko se spomnijo podrobnosti. In sem bil, ne vejo, kaj je bilo včeraj, ne, ampak vejo, kaj je bilo pa, ne, takrat. Skratka, bil sem naiven, šel sem to zgodbo in potem seveda prišel do tega, da se pravzaprav sem se zelo malo spomnil iz svojega otroštva. Ampak čisto zares. Zelo malo, celo na tej hiši, seveda oče in mama, skoraj ne živijo več ljudje hišo, to je posebna zgodba, to bom v drugem romanu opisal, kako so to hišo podarili. Jaz nisem vedel, ali je okno iz spalnice v tej hiši, pa to je hiša, ki je imela samo okno iz kuhinje, pa imela je še eno sobo, ki je bila spalnica, nisem vedel, ali je bilo eno okno, ki je gledalo na dvorišče. Tako slabo sem se spomnil. In nikako nisem mogel ugotoviti, ali je to okno bilo, ker se mi je zdelo, da sem gledal skozi njega, ali ni bilo. Fotografij pa praktično ni. Ne? Revščina se ni fotografirala, ne? To tako je bilo. Jaz imam par fotografij iz otroštva samo. No in potem sem se odločil za eno zelo
pravzaprav hudo zadevo, ki bi jo spet moral zdaj na dolgo razlagati. Ne? Ampak odločil sem se, da bom nazaj potoval v to svoje otroštvo z Jungovo metodo aktivne imaginacije. To je pač ena metoda, ki jo je Jung prakticiral in ki sem jaz usvojil in sem jo uporabljal že pri nekaterih romanih. Niti slučajno se mi pa ni zdelo, da bom zdaj pri lastnem otroštvu v tej situaciji in sem preprosto tvegal in sem dejansko šel s to metodo aktivne imaginacije, ki sem jo jaz priredil že pred leti na ta način, da jo praktično prakticiram v sanjah. Ne? To je približno tako zgleda, da grem spat z nalogo in se zbudim, da je ta naloga rešena. Ne? Zdaj, če zelo preprosto govorimo, zelo poenostavljeno. Ne? Ampak je metoda zelo huda, ker gre pravzaprav za način zbujanja sanj oziroma priklicevanja sanj. Sanje pa zbuješ zaradi tega, ker so povezane s tvojo podzavestjo. Ne? Saj sanje so podzavesti, ne? Sanje niso. No in jaz sem seveda pač tvegal to potovanje tako daleč nazaj v lastno otroštvo. Seveda preživel eno zelo dolgo obdobje po noči z očetom in z materjo in z vsemi tistimi ljudmi. Pa se vam je dejansko potem to prikazovalo v sanjah, tisto, kar ste si naprimer dal nalogo, da se vam je potem res to pojavilo? Potem ne samo, da sem videl to okno, ki je obstajalo, ampak verjemite mi, ker kot otrok lezeš okoli hiše, ne? Vi ste verjetno tudi to počeli. Otrok vidi male stvari, še na deskah, na nečem, kar ne bi bila drvarnica, na eni pritiklini, še sokle se lahko preštel. Ne? Taka vrnitev se zgodi s tem lezanjem nazaj. S tem, da je pa seveda problem, ker se ti pa čustveno se te seveda stvari dotikajo, ne? Ker enostavno. No in kar se je meni zdaj, da ne bom šel predaleč v tem, ker me nekateri neverno gledate, ampak jaz se iskreno in pošteno govorim tako, kot je. Ne? Čustveno se seveda stvari zganejo, premaknejo in je zelo naporno in je tudi pravzaprav ta faza ustavljanja sanj ni to tako, da bi zdaj rekel, zdaj pa nehal sanjati. Ne? To je pač en proces. No, ampak drugo hočem povedati. Jaz sem zmeraj hodil po šolah, tako otrokom prepovedovati to svoje čudno otroštvo in zmeraj sem rekel, da je bilo to eno najlepših otroštev. Zmeraj sem rekel, da hotel sem otrokom v bistvu skozi to revno otroštvo povedati, da ni pomembno, kaj zdaj imajo, kak telefon imajo, kak avto ima oče, kako hišo imajo, ampak da je nekaj čist drugega pomembno v življenju. To sem hotel skozi in zato sem to pripovedoval in potem sem že videl, ko sem že drugič prišel na kakšno šolo, da že vejo, kak je zdaj to srečno otroštvo, oče, mama sta ga imela zelo rada, pa ne, tako pa zelo. Ampak seveda, zdaj skozi to perspektivo romana pa nenadoma ugotoviš, da si seveda, da sem pravzaprav imel tak selektiven spomin, tak zdravilen spomin, nekatere med vami ga verjetno imate. Slabo potlačiš, slabo zbrišeš, slabo imaš amnezijo, dobrega se pa spomniš in se ti sestavlja nekaj iz samih biserčkov, se ti sestavi nekaj. Ne? No in jaz sem seveda zdaj prodrl tudi v to temne plati tega otroštva. Ne? In sem bil pravzaprav šokiran, da je bilo. Ne? Da ni bilo samo lepo. Valjda ne more biti v revščini samo lepo. Ne? Tako da je ta roman zdaj zame res zelo poseben roman, odkrivanje
tistih obrazov, ki jih nosiš na en drug način, od znotraj. Zdaj, če zelo preprosto rečem, bolje poznam očeta, bolje poznam mamo, več vem, zakaj sta v življenju tako ravnala, kot sta ravnala, zakaj so se nekatere stvari zgodile. Skratka, na dlani dobiš Vse odgovore. nekaj, ampak v enem pa seveda odgovornost, da to ni roman o izmišljenih likih. Ne? To je roman o očetu in mami, ki sta tvoja, ne? In ki jo imaš rad. Tako da moraš paziti pri pisanju, ne, da si pošten. Ne gre za to, da bi zdaj lagal. Ne? Lagati se ne da v literaturi. Če je pošten, ampak da si pošten, da ne pripišeš očetu nekaj, kar ni naredil, da ne pripišeš sosedu nekaj, kar ni naredil, da ne pripišeš, skratka, da je pošteno in da upaš iti na pokopališče, ker so vsi mrtvi, ker so v tem romanu. Ne? To je katastrofa. Ne? Skozi to se potem zaveš, da si že star. Ne? Ker res to je, ni jih živih. Ne? Na pokopališče jih lahko grem pač obiskati in tam, veste, na pokopališču pa nam ni vseeno, ne? Če nam kdo kaj zameri, to pa verjetno poznate. No, drugače bi pa za vas lahko rekli, da črpate tako za svoje romane, kot tudi za svojo poezijo ravno iz tega okolja, v katerem ste odraščali in v katerem še zdaj živite, pa tudi naprimer iz sobivanja s tamkajšnjimi cigani. Živeli ste namreč v vasi, poleg te ciganske vasi, no, in ste se z njimi tudi veliko družili, no pa kot ste tudi sami omenjali, iz tega nekega kolektivnega nezavednega, ne, v katero tudi na nek način znate vstopati. Ja, to je spet ena velika zgodba, pravzaprav ta z tem mojim povezanostjo z cigani, z Romi. Ne. Zdaj, če boste brali roman ta, ki govorim o njem, imajo posebno vlogo tudi ob mojem rojstvu in tega res ne izdam. Boljše, da greste to v romanu prebrati. Je pa res, ne, da nekako velja, da pravzaprav tam do 6. leta, ne, rečejo, ne vem, ti, ki se ukvarjajo z našo duševnostjo, kar se nam do 6. leta zgodi, nas zaznamuje za celo življenje. Ne. To je bolj ali manj, se strokovnjaki okoli tega strinjajo. Jaz celo mislim, da takrat dobimo pač neka nevidna očala, zelo preprosto rečeno, skozi katera celo življenje gledamo svet. Ne? In ta očala dajejo barvo našemu pogledu na svet. Ne? Tam v otroštvu se odloča, ali bomo, ne vem, optimisti, ali bomo pesimisti, ali bomo melanholiki, ali bomo ciniki, ali bomo, ne. Mislim, ta barva našemu pogledu se zgodi tam in jaz skozi moje ustvarjanje, ne, ki je pravzaprav res povezano z mojim življenjem, tako ali drugače, vidim, da se mi je res tam vse zgodilo. Ne? In ti cigani so se tudi zgodili tam v zgodnjem otroštvu, seveda, ker so dejansko sobivali. Pač, zaselek je bil v naši vasi in bila je meja med tem zaselkom in našo vasjo, tista nevidna meja spet, ki se zdaj obstaja zmeraj, ko je neka druga skupnost. In čez tisto mejo se je prehajalo na take načine, kot se še zdaj prehaja, oziroma cigani so hodili čez prosit po vaseh ali pa krast, ne. Z te vasi so pa hodili tja jih preganjati, ne, pa maltretirati. Skratka, ta odnos je bil tak, kot je zmeraj. Ampak moja mama, no, je pa zahajala v to naselje, je bila neka, drugačna je bila, ne. Imela je tako veliko srce in dejansko, če so prišli k nam prositi, je ona zmeraj kaj dala, čeprav nismo imeli, ne. In kar je še bolj pomembno, dovolila mi je, da sem se hodil igrati v ta zaselek. Ne, se to sploh si težko predstavljam, da mi je to pravzaprav dovolila, ampak to je res je bilo. Ne. Jaz sem, to se pravi, že pred šolo sem jaz lahko šel v to naselje,
ki je bilo zelo drugačno. Mislim, zdaj to naselje pravzaprav umira tam. Ne? Zdaj to govorimo o ciganskem naselju. Saj tudi moja vas pravzaprav umira oziroma se, nekako bi rekel, uživlja s priseljenci. Ne? Tudi iz Ljubljane je kar nekaj hiš kot za vikend kupljenih. Tako da vas, ampak cigansko naselje, če boste šli v njega, zdaj, jaz, ko sem šel po dolgem času, me je dobesedno pretreslo, ko so samo še stari ostali. To je tako, sploh ni tako, kot si vi zamišljate, oziroma kot si vsi mi zamišljamo cigansko naselje, Neko romantično da je predstavo vse v imamo, zraku, ja. pa da je muzika, pa to. Naselje starcev, ne? Zelo žalostno v bistvu zgleda. No, ampak takrat, ko sem pa jaz bil, je bilo pa polno življenja. Ne? Takrat je bilo pa, po moje, imelo takrat nekaj tiste svetle trenutke ciganskega življenja. To pa pomeni, da muzika je takrat, ko jo najmanj ne čakaš, da se spravijo plesati, takrat, ko najmanj ne čakaš, da se stepejo, takrat, ko najmanj ne čakaš, skratka, da je vse drugače. Ne? Da je ta, no in jaz se kot otrok to lahko dejansko doživel in moram reči, da sem imel pravzaprav da je vzrok za moje romane, no, za prvi roman, pravzaprav tiči v enem zelo takem čudnem moji povezanosti. Namreč jaz sem v otroštvu, ker sem pač v tem na eni strani sem vaški otrok, ne, se veste, kak je biti vaški otrok, ko je družina taka, oče je na cesti, mama je na sezonskem delu, nišče te ne priveže. Ne? Mislim, jaz sem se v nekem trenutku ugotovil, da se rajši družim z cigani, da mi je lepše tam. In nisem razumel, ko smo potem seveda začeli skupaj hoditi v šolo, pa to, da jih beli ne marajo zdaj. Ne? Vse vzajemno se niso marali, če smo pošteni. Ne? Ker, veste, kako obstaja ta beli nacionalizem, ali kako se temu reče, obstaja tudi ciganski. Ne? To je vzajemno, to je z obeh strani. Ne? Zdaj mi poznamo eno plat, jaz imam srečo, da poznam obe. Ne? Vem, kako mi v njih in vem, kako oni v nas. Ne? Ampak jaz takrat kot otrok nisem razumel, zakaj je nekaj narobe, če si cigan. Ne? Ker oni so bili bolj, meni se je zdelo, da so bolj tovariški, takrat smo rekli tovariški, ne? Da so bolj, da vse delijo, vse delajo skupaj, ne? Da ni tistega, to je pa moje, to je ono, in meni je bilo to všeč. Ne? In če smo, ne vem, takrat smo še v šoli, se zdaj še tudi imajo telovadbo, ne vem, če skačejo še v daljavo, no? Ker je daljavo smo skakali v tisti pesek, ne? Zdaj še skačejo v pesek. Malo se hecam. Jaz mislim, da imam še zmeraj rekord Prekmurja v skoku v daljavo. Res, 6,25 metrov. Mislim, da ga še nišče ni presegel, ampak to nima veze. Ne? To sem se zdaj spomnil. No in če je cigan najdlje skočil, ko smo skakali v daljavo, so pol oni rekli, ja, pa si skočil, samo si cigan, ne? In jaz nisem razumel, ne, kaj je to, zakaj to ne deluje, ne? In vidim, ko se smejite, se pravi, niste nacionalisti, lahko povem eno zgodbo. No in smo hodili, lahko povem to zgodbo, zelo rad jo povem, ker mi največ pove o tem, kar zdaj skušam z besedami opisati. Seveda smo hodili peš, ne, v šolo. Od moje hiše je bilo enih 3 kilometre, skoraj 4 do šole. Ne. In smo hodili, pač neka družba, neka klapa in jaz sem spet so ciganski otroci hodili v tej, nekako smo skupaj šli, ne, ker smo se na križišču našli. No, jaz sem dobil novo torbo v 2. razredu, sem dobil novo torbo, ker ni bila rabljena, ampak je bila kupljena. Ne, in sem rekel, da imam super torbo v šoli, ne, pa to smo mali, ne. Zdelo se mi, da imam super torbo in so si rekli, ja pa se tako je kot naša, ne, ampak ne, jaz ne mislim, da je moja nekaj posebnega in smo se vračali iz šole in je bilo deževno, pač makadam, luža in sem jaz dal torbo notri v največjo lužo,
ker sem mislil, da je nepremočljiva, da je super torba, ne. In se je seveda to vse premočilo, ne, valjda. In pridem domov in seveda, ko sem vzel tiste boge par knjig ven, je bilo to vse mokro. In zdaj kaj, ne, mama je, mislim, to katastrofa, nova torba, knjige. In sem rekel, da mi je cigan, deček, tako sva hodila skupaj, da mi je vrgel v potok. Ker smo šli v potoku in sem mislil, da bom s tem rešil zadevo, ne, da je. In me je mama prijela za roko, tako čez hrib se je šlo, mislim, to, in še malo pa sva že bila gor na Puklu in sva že dol proti ciganskemu naselju, se je spuščala, ne, in je mama začela že pred naseljem kričati na cigane, ne. In seveda je ta oče od tega, ko mu je povedala, je vzel pas iz hlač in ga je namlatil, ne, tega dečka, ki sem ga jaz obtožil. In jaz sem bil tiho, on je bil tiho, pa pol sva šla z mamo domov, ne, mama je bila neko potolažena ali kaj, ne vem, to je pač tako. In seveda jaz neskončno krivdo v bistvu in ta deček in se jutri seveda spet srečamo, ne, ko smo šli v šolo in sem mu rekel, pa zakaj nisi povedal, ne, zakaj nisi povedal, da nisi mi vrgel v potok, ker jaz nisem pač upal povedati, pa je rekel, kak si ti neumen, ne, pa zdaj sem bil samo jaz stepen, ne, če bi pa povedal, bi bil pa še ti. Ne, in me je v bistvu svojo logiko zaščitil, to je to tovarištvo, ne, to je nekaj, kar mi je dragoceno v življenju. No in to je botrovalo temu prvemu romanu Namesto koga rože cveti in potem je bil posnet film Halgato, mogoče ste ga gledali, to je prvi film, ki je bil po mojih romanih posnet. In ne morete si misliti, ta deček je, ta družina se je odselila. Jaz sem ga nekje izgubil med osnovno šolo, enostavno pri njih je pač tako bilo, da so prišli pa odšli, pa tudi niso končali vseh razredov. Skratka, izgubili smo se, njega ni bilo in smo imeli z Mlakarjem, režiserjem, naprej od Burgenlanda v Avstriji, tam je bila neka skupnost, tudi očitno ciganska, glavnem bila je projekcija filma Halgato tam. To je, ne, zdaj že, ko je bil posnet. In je prišel en, sem ga videl, da je Rom, ne, je prišel, ampak tako zelo urejen, s kravato, tako rumeno kravato je imel, tako. In mi je v prekmurščini rekel, ko se midva poznava, ne, ko se midva poznava, sem rekel, ne, sem mislil, da je kak sezonec ali da je, ne, ker Prekmurci se vse. Je rekel, no, jaz sem pa tisti, ki ti je torbo vrgel v potok. Tako da smo se srečala potem zelo tako, ja. No, prej sem omenila, da črpate tudi veliko stvari iz rodnega Prekmurja, ampak ne samo iz Prekmurja, ampak vas nasploh zanimajo te ljudje ravnice, lahko bi rekla širše Panonije in pa njihova občutanja, ki ste jih tako lepo poimenovali stepska melanholija. To mi je tak lep izraz. Nam lahko kaj več poveste o tem? Kakšna je ta stepska melanholija? Ja, to je zdaj spet ena drugačnost, ne, glede na tu. Jaz pravzaprav dolgo časa se tega nisem zavedal, ne, da sem odkril, moram tako reči, da sem odkril Prekmurca v sebi, ne, da sem odkril človeka iz ravnine, sem moral pravzaprav iti dlje v to ravnico. Se pravi, Prekmurje je en mali fraktalček, ta naša ravnica je en mali fraktal ene veliko večje ravnice, ne, Slavonija, Bačka, Vojvodina, ne vem, Delibab tam naprej. Madžari celo rečejo, da se ravnina začne onkraj Donave. Oni rečejo, da to od Donave sem, da to še ni prava ravnica. Ne. Hočem reči, ko sem prepoznaval ljudi, ki nosijo ravnico v sebi,
sem jaz ugotovil, da je ta moja drugačnost pravzaprav to. Ne, da sem jaz podoben tem. Potem sem pa odkrival, ne vem, Laka Toša, recimo enega madžarskega pisatelja, ali pa Miroslava Antiča. Če hočete kaj v ravnici vedeti več, kot znam jaz povedati, ne, morate brati Miroslava Antiča, žal že pokojnega. Imel sem to srečo, da sem ga spoznal, preden je umrl. On je v bistvu mlad umrl. Če bi jaz tako zgodaj umrl kot on, me že ne bi bilo več na svetu. Jaz sem ga spoznal v Kikindi, to je eno mesto čisto ob meji, iz neke svoje, ne vem, nekaj me je vleklo tja. Takrat jaz nisem vedel, da to je. In Mika so mu rekli, ne, Miroslav Antič, starejši ste se verjetno učili kaj v šoli, Plavi čoperak. Sigurno so se učili njegove pesmi, mislim, izreden avtor. Jaz sem ga, nekako sem se prebil, vse to skoraj, ne vem, še zdaj si pojasniti, nekaj me je vleklo. V glavnem, on je takrat živel že v Vojvodini in je bil že takrat, ko sem jaz prišel do njega, je imel že raka v zelo poznem stadiju in se ni hotel v bistvu zdraviti in je vsak dan, tako so meni rekli, da ne bom zdaj krivo vero širil, ampak je pol liter žganega spil, kot energetik, ne, da je to prenašal. Ampak jaz sem doživel, da je on v tej gostilni par besed z mano spregovoril. No, in sem šele kasneje ugotovil, da je to en večjih poetov te panonske ravnice. Ne? In sem potem odkril še druge, to sem kasneje odkril, druge podobnosti. On je prav tako zahajal v cigansko naselje, kot jaz zahajam, ne? Kar je skoraj ne moreš verjeti. In ko je umrl takrat, to je še bila Jugoslavija, je bil tako znan pesnik Jugoslavije kot Desanka Maksimovič, pa te velika imena, in ni dovolilo, da bi mu govorili na pogrebu, ni dovolilo pogreba z temi državnimi častmi, ampak je pravzaprav mu igral Janika Balaš, to je en znan iz Novega Sada tamburaš, ki je imel take debele prste, če ste ga videli na televiziji. Mala tamburica, pa najboljši tamburaš v bistvu, ki je bil pa. Tako da on mu je igral in igral mu je na pogrebu cigansko pesem. Ne? Mislim, hočem reči, to je ta Panonija, ta nek Po čem se naprimer ta panonski milost, ta panonska melanholija naprimer loči od, ne vem, nekega mediteranskega ali pa visokogorskega milosta? Milost je verjetno zlahka opisati. Mi smo v molu. Ne? Mi, ko smo najbolj veseli, tako pojem žalostne pesmi. Ampak po drugi strani, če se ne motim, sta pa ta dva nasprotja, ne? V bistvu ta mol, po drugi strani pa tisto izrazito tudi veselje, ne? Ja, ne, sej veselice po tej Panoniji so zelo izrazite, ne? Izrazite, ker gre res tako, dokler se ne napijajo, je tako razčustvovano v to smer, pa ko se napijajo, gre pa v luft, ne? Srbi rečejo čef, ne, tisti hipno veselje, ko požene. Tako da je ta, napačno bi bilo reči, da to ne obstaja. Ne. Sej imate tudi ta, to zdaj takole razmišljam, ne, ampak imate v madžarščini imate, mislim, da je izraz leđen, ne, potem imate v Slavoniji dol imate izraz, ko se ga zdaj ne spomnim, bekrija. Prekmurci imajo pa bečar. To je moški, ki
ki najbolj spominja na, kaj bi zdaj rekel, mogoče poznate film, Miki Manojlović je odlično igral to. Ko gre Miki Manojlović in odzadaj cigani, ki igrajo, ne? Pa leti vse okoli njega. To je, hočem reči, to vrsta moškega, no. To je zdaj ta nek patriarhalni tip tistega, ki... Si predstavljam. In to je vezano na Pannonijo, ne. Zdaj, se opravičujem, preveč govorim, jeli? No, drugače pa... Samo še to bi rad zdaj Kar povedal, izvolite. ker bi zaključil to, ker sem se zdaj malo tako sprostil preveč. Jaz mislim, da ljudje iz ravnice res obstajamo, ne? In da v nekih odtenkih te svoje duše smo malo drugačni v tem, kar sem skušal opisati. Zdaj, zakaj pa je to tak, ne? Pa mislim, da je zaradi tega, ker v ravnici človek gleda na svet iz perspektive mravlje. Spodaj gledaš. Vse je daleč, vse je visoko, nebo in zavedaš se, da si majhen. Ne? Zavedaš se, da si majhno, ranljivo bitje in iz tega se to rojeva. Drugače je, če si, ne vem, nekje zgoraj in imaš perspektivo orla, recimo, ne? Si nekje zgoraj in gledaš na stvari od zgoraj, zviška. To so te male nijanse. Jaz sem si to, na ta način sem si to pravzaprav pojasnil, ker je res se prekriva, ne? Na eni strani seveda čutiš slovensko, ne? Si zelo, ker smo Prekmurci zelo, v bistvu se imamo za Slovence mogoče bolj, kot se imajo Slovenci za Slovence, ne? Mislim, tako Prekmurci, ker smo skozi tam na robu bili in vemo, kaj je to, ne? Ko zgubljaš pač svoj, ne? 1000 let smo živeli pod Madžari in to pač vpliva na to, da se vežeš, ne? Na slovenstvo. Na drugi strani je slovanstvo, ne? Kot neka zadeva, ki nas povezuje in potem je pa ta Pannonija, je pa ta ravnica, ne? In v tem nekam v tej gibanici, no, da boste razumeli, v tej gibanici skozi vseh teh slojih je nekaj tega, da se razumeš, ne? In zdaj to, kar me sprašujete, seveda jaz, pri meni je ta genius loci prepoznaven, ne? Lahko imamo pisatelja, ki glih tako prihaja iz Prekmurja in nima tako rekoč nič s tem, ne? Drugače se mi pa zdi, da mogoče je s tem povezano tudi to, no, da je veliko vaših del nekako prežetih z magičnim realizmom. Se mi zdi, da ta stil tako lepo funkcionira v vaših delih, čeprav je to pravzaprav stil, ki je bolj značilen za avtorje Južne Amerike, ampak v vaših delih pa nekako deluje tako pristno. Ja, jaz res, mogoče me zato sprašujete, saj izraz je pravi, ne, magični realizem, ampak jaz enostavno ga ne sprejemam ta izraz, ne, tako kot ga, ne vem, Marquez ni sprejemal, pa jaz sam o tem je veliko več povedal, kot jaz vem povedati in tudi bolj argumentirano. Pa tako kot ga recimo, ne vem, Kusturica, kar zadeva ciganov, ni sprejemal, ne, se spomnite Dom za obešanje, pa te njegove veliki filme o ciganih, ampak podobno kot sta ta dva rekla, jaz isto rečem, se ne gre za nobeno magijo, tako je. Če hočeš Južno Ameriko opisati, jo moraš tako opisati, kot dejansko je. In Marquez jo je tako opisoval. Če hočeš opisati cigane, jih moraš pokazati tako, kot jih je Kusturica pokazal. Resnične, take kot so. In če hočeš pač to mojo Pannonijo prikazati in prek, moraš tako, kot v resnici je, ne. Skratka, za mene ta magični realizem pravzaprav ne obstaja. V smislu, da bi to bila neka magija. Ne, ker
Pravim, ne, naši obrazi niso samo iz naše zunanje podobe, ampak iz vsega tega. Ne, tako tudi to Prekmurje ni. Veste, zelo je, če greste po Južni Ameriki, ne, boste zelo hitro ugotovili, kako zelo se mešajo različne, ne samo različne kulture, ampak različni časi in različni pogledi na svet in različno dojemanje sveta. In boste imeli neko krščansko cerkev, kjer bo pol obreda iz poganstva. Ne? Približno je po moje v Prekmurju. Z verovanjem mojih staršev, zdaj, ko ga čutim in ga opisujem, je bilo ravno tako sestavljeno iz tega. Pol to in pol ono in spet smo pri tej prekmurski gibanici in ko prodiraš v to globlje, potem lahko rečeš, da to ni magični realizem. Veste, mislim, stvari so pa nore, ne? Stvari se ti pa enostavno dogajajo in to drugačnost čutiš, ne? To drugačnost vidiš. Jaz, če grem v cigansko naselje še zdaj recimo, ne? In pa je boljše pozidano kot to na vas. Vse je, na videz je tako, kot da bi bila ena čisto običajna vas, ampak jaz jo prepoznam. In zelo naslednji hip se zgodi nekaj, ki mi to potrdi. Mislim, to, kar je drugače. Ne? In stvari enostavno prehajajo ena v drugo. Veste, jaz sem 2 romana res napisal, ne? O ciganih, prav o ciganih. Namesto Koga rože cveti pa Nedotakljivi. In so tudi po obeh posneli filme. In se spomnim, ko sem se pelal za snemanje filma Šankaj, ko smo tam zaključevali snemanje, tisto narejeno naselje, vse ono, in sem rekel, zdaj sem pa kako se reče, odplačal dolg do ciganov, zdaj sem pa z njimi upravil. Zdaj pa je to, in grem zjutraj na kavo in mi pride eden, pa mi pravi, a veš, kaj se je na Pušči zgodilo, Pušča je naselje, čisti nadrealizem, ne? Vredno bom še en roman napisal, če bom dolgo živel. Mislim, oni to proizvedajo kot za šalo, ne? Nam se zdi nadrealizem, tam je pa to res. Ne? Mislim, hočem vam opisati, da pravzaprav ne rabiš velike domišljije, ne? Čeprav seveda je veste, njihovo to kolektivno nezavedno, iz katerega jaz črpam, je pravzaprav to vam pa moram povedati, potem pa, ker to je pa res moja ugotovitev in stojim za njo in sem z njo prepričan. Pa zelo na kratko bom povedal. Meni je ta preklop na kolektivno nezavedno uspel. Jaz lahko od tam jemljem. Ni mi pa nikoli bilo jasno, in sem spraševal tudi velike jungovce, ne? Recimo dr. Jože Magdič je en večjih jungovcev, ki živi v Sloveniji, na Jungovem inštitutu končal, član Jungovega svetovnega društva, se pravi prva kako se reče, kasta jungovcev, ne? In nišče mi ni vedel povedati odgovora, zakaj pri ciganih, ki so razseljeni, funkcionira kolektivno nezavedno. Kako lahko pri njih to deluje? Jaz razumem, da pri Slovencih deluje, ne, ker smo strnjeni, razumem, da pa pri Prekmurcih deluje, pri njih pa ni ti jasno. Ne? Pa greš k francoskim ciganom, pa greš k romunskim ciganom, pa greš k makedonskim, pa se isti so. Ne? Mislim, se pravi, deluje. In mi je kliknilo nedolgo tega nazaj, oni potujejo tako, da nosijo svoj jezik s sabo. In to je ključ. V jeziku je ključ. Mi potujemo tako, da za mejo jezik pustimo. Mi gremo v tujino z drugim jezikom. Mi smo v naslednjem kolenu potujčeni. Ne? Mogoče malo pretiravam, v glavnem pa nekaj dosti seljenstva poznam, ne? Pa sem tudi do shodov. Oni pa jezik nosijo s sabo.
In v tem je ključ tega, da lahko to kolektivno nezavedno deluje. In to je tudi največji dokaz, zakaj je jezik za neko skupnost tako zelo pomemben. Zakaj je za Slovence pomembno, da ohranijo slovenski jezik. Ne zaradi neke šminke in politike, ampak zaradi tega, da bodo samo še tako bodo naprej Slovenci. Mene je pognalo v luft, pa še nisem vedel za to, nisem še zgruntal teh ciganov pa tega, ampak me je pognalo v luft, ko je lani nekdo provalo, da bi lahko slovensko državljanstvo dobili tudi Slovenci, ki niso Slovenci, oziroma ki več ne govorijo slovensko, ne, ki so izgubili svoj jezik. Ne, in sem rekel, jaz sem demokrat, ne, lahko dobi, kdor hoče, ne, ampak zdelo se mi je popolnoma nelogično. Ne. Mislim, ampak zdaj imam pa res, veste, jezik je pa tisto, kar nam omogoča duhovno arheologijo. Samo po sledi jezika lahko gremo nazaj. Svoje otroštvo lahko greš samo po sledi tistega jezika, ki si ga govoril takrat, ko si bil otrok. Ne moreš iti. In v jeziku je shranjeno vse. Ne? Samo seveda ne v slovarju slovenskega knjižnega jezika, ampak vsem tem, kar je iz tega jezika nastalo, ne? V knjigah, v vsem, kar je bilo izgovorjeno, kar je bilo zapeto, kar je bilo. Tu je notri je to in jaz zelo verjamem, da smo seveda Slovenci zaradi jezika, ne? In da seveda tudi svojo podzavest lahko gremo samo posledi tega jezika, s katerim živimo, no, pa da zdaj ne bom moraliziral, ampak to sem vam hotel povedati. To je res, nikjer nisem to prebral. In Jungovci so mi dali prav, ti moji. No, jaz imam sicer še celo morje vprašanj pripravljenih, ampak vidim, da enostavno res ne bova mogla iti skozi vse. Želela bi samo omeniti tole Mursko trilogijo, ki je v celoti šla pri založbi Beletrina. Ločil bom Peno od valov, Muriša in pa Strah za metulje v nevihti. Če se ne motim, tudi vi to trilogijo štejete za svojo najboljšo literarno stvaritev, pa tudi v tej trilogiji resnično človek začuti tega panonskega duha. Ampak žal zdajle verjetno ne bo časa, da bi o tem kaj spregovorila, ali bi morda... Morate njih vprašati, jaz imam čas. No, morda pa vseeno, na kratko, kako je ta trilogija nastajala. Vemo, da dolgo časa tretjega dela ni bilo, vmes ste ga celo že odpisali, pa ste se potem kljub temu odločili, da ga boste napisali. Tudi zdi se, kot da bi prihajal z neke druge zgodbe, ni postavljeno Prekmurje ob reko Muro, tako kot prva dva dela, ne govori o družini Spranski kot prva dva dela, kjer se literarne osebe nekako povezujejo, navezujejo eno na drugo, ampak je nekako postavljeno v Beograd, v vojašnico, se pravi čisto druga zgodba. No? Če lahko samo morda nekaj besed o tej trilogiji. Preden pričnemo s poezijo. Se verjetno ste kaj brali, upam, da ste kaj brali. To so res knjige, če me kdo vpraša, nič nisem bral vašega, kaj naj preberem, to mu upam priporočiti, ker vseh ne upam, ne, ker sem tudi kaj slabega napisal, pač, ne, oziroma takega, ki mi ni. No, ampak zakaj sem jaz to trilogijo pisal, zelo na kratko bom povedal. Hotel sem moj pogled na prejšnje stoletje, v katerem sem živel, opisati. Zdaj, namenoma sem ga pisal tako, da sem vzel izsek iz zgodovine iz časa vojne, iz časa največje krize. Se pravi, Prva svetovna vojna, Druga svetovna vojna, vojna za Slovenijo. To so v tistem na območju Prekmurja pač stvari, ki so najbolj zaznamovale. Za prvi roman ni bilo praktično živih virov, ne? Za prvi roman, za tisti čas.
Prve svetovne vojne. Zgodovina je zelo slabo obdelana, zgodovinopis je slabo napisano, se pravi, kar zadeva Prekmurje. Večino se hrani v Budimpešti, v madžarskih arhivih, naši zgodovinarji, zelo malo jih je, ki bi madžarski jezik obvladali. Skratka, ena lisa je. In sem si jaz potem pomagal že s temi svojimi čudnimi metodami, ne? Tako da sem ujel duha časa takrat in mi je to šlo. In je nastal ta roman Ločil peno od valov. Potem drugi roman je pa že povezan s pričevalci, ne? Tu so pa že zelo, se pravi, veliko sem lahko preko pričevalcev zvedel v času, ker veste, pri romanu je najbolj pomembno ujeti duha časa, ne? Vse drugo je, zgodovinske vire najdeš, koliko jih pač najdeš. Tu praktično ne moreš zgrešiti, ampak to je za roman, praktično za roman, ki res hoče biti roman, nepomembno, ne? Roman rabi duh časa. To ujeti je pa seveda težko, ne? To v času, ki ga nisi živel. Jaz mislim, da mi je uspelo pri obeh teh romanih vendarle z različnimi metodami, no, ampak zdaj sem pri tej zadregi tretjega romana, potem sem pa nenadoma ugotovil, da seveda tretji roman polagam pa v čas, ki sem ga sam živel. In sem spet naiven, kot sem, si mislil, to bom pa zdaj z lahkoto opravil, ne? In se mi je zataknilo. In vam bom tudi povedal, zakaj se mi je zataknilo. Prvi roman Ločil bom peno od valov je bil za maturo. In sem bil v Idriji na obisku na gimnaziji, jeseni, prve snežinke so bile in sem se zgoraj tam ustavil in sem obujal, bil sem pred tem tretjim romanom takrat, ne, da ga pisal. In na gimnaziji se mi je zgodilo to, da sem se pogovarjal z gimnazijkami in sem nekako zaupal, da imam problem, ne, s tretjim romanom. In je ena gimnazijka rekla, pa zakaj napisali ste 2 čudovite romana, zakaj zdaj hočete še tretjega, ne? Tako je rekla. Se pa, ni dovolj 2, ne? Jaz sem imel pa dilemo ves čas, namreč, če bi pisal o tem času slovenske osamosvojitve na način, kot bi moral pisati, kot sem pisal ta 2 romana, bi se z leve in desne zlivala gnojnica po meni. Ne bi bilo levim všeč in ne bi bilo desnim všeč. In to je ta situacija, v kateri celo življenje živim. Že tako pazim, kaj govorim, ker ne vem, ali bo priletelo z desne ali z leve, ne, ker zmeraj prileti. Žal je pač pisatelj ne more biti nekjer drugje kot nekje drugje. Ne? Pisatelj, če hoče biti pošten, mora biti nekje drugje, kot je ideologija, kot je vse to, kar ti pač megli pogled. Ne? Žal je tako. No, in ko skrajšam, pridem na vrh tega hriba in se spomnim te deklice in si rečem, ne bom napisal tretjega dela. In vzamem telefon, bil je signal, pokličem Čandra, Mitjo, in se rekel, Mitja, jaz imam problem, ne bo tretjega dela. In Mitja, mislim, on je res genij, ne, definitivno ima kompjuter v glavi tak, ki ga jaz nimam. In je rekel, Feri, ne sekiraj se, boš prvi pisatelj, ki je napisal trilogijo v 2 delih. In sva bila zmenjena. In je me odrešil in sva razdrla pogodbo in nič ni bilo narobe, ampak mene je pa enostavno potem slaba vest matrala. In je ta roman po letnicah, boste videli, nekako sem se, kamorkoli sem prišel, so vprašali takole, kdaj boste napisali tretji del. Pa je bilo že v vseh časopisih, pa vse posod sem že rekel, pa spet me je nekdo vprašal, pa kdaj boste napisali tretji del. Sem imel slabo vest in sem se prvo spravil napisati ta roman, ki je položen v čas slovenske osamosvojitve. En drugi način, kot sem ga nameraval, zgodi se večinoma na Donavi,
Spravi, druga reka je, ampak reke povezujejo ta roman, ne. Zgodi se v Beogradu in sem zelo imam rad ta roman, pravzaprav. Čeprav ni to nadaljevanje sage o Spranskih. Ja. In tudi namerno nisem hotel Povezuje pa vse potem, tri, ja. pač neka ljubezen usodna, No, ki se pa to je sicer tako. ne konča srečno v nobenem delu. Ja. No pa če morda prideva k poeziji. A da bo to eno zaigralo? Ja, bojo zaigrali. Samo da vas še vprašam. Sami pravite, da se nimate za pesnika, kljub temu, da ste napisali veliko pesniških zbirk, tako za otroke kot za odrasle. Pa ne samo, da so bile pesniške zbirke, ampak so bile zelo uspešno prodajane pesniške zbirke, zelo priljubljene med ljudmi. Tudi zelo visoko naklado dosegajo, sploh vaša pesniška zbirka Ne bodi kot drugi. Jaz mislim, da sem nehala šteti nekje pri 10.400 izvodih, pa verjetno jih je zdaj že več. Seveda, prehitro ste nehali. Skratka, res bi lahko rekla odlično, no, presenetljivo, vi pa pravite, da niste pesnik. Ne, zdaj sem se že navadil. Zdaj ste se že navadili. Ne, jaz sem pravzaprav, moram to res iskreno reči, nisem tega ponotranjil in je bilo to dolgo obdobje, ker če bi kdo, ne vem, tako, na ulici včasih kdo pač za tabo zakriči, če bi kdo rekel pesnik, se ne bi ozrl, ker nisem imel tega, da bi bil pesnik. Ne, če bi rekel pisatelj, bi se verjetno ozrl, ne, mislim, v tem smislu. Ampak, a preberem kaj? V bistvu bi zdaj prosila Ano Lucijo Jezeršek in Jana Podjeda, ko že govorimo o pesniški zbirki Ne bodi kot drugi, da nam zapojeta še pesem z istim naslovom, pa jima prisluhnimo. Pa bom potem prebral. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpelji me v goro, kjer škratje živijo, pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem zadnjim refrenom, povabi me včasih v kraje neznane, mi zjutraj pod oknom pripelji cigane, povej mi o sanjah, če tudi so grešne. Tudi so smešne, napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi, ljubezen ni reka, ki teče po strugi, napravi to zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj, pride naproti, poljubi me nežno, ko drugi hitijo, ovabi me v mesto, ko drugi že spijo, usoda je živa in mrtvi junaki naj še hrepenijo, postaje in vlaki, napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi, ljubezen ni reka, ki teče po strugi, napravi to zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj.
pride naproti. Da se ti kar oko zarosi, bi rekla. Zdaj bi pa prosila še vas, da nam preberete kakšno svojo pesem, da jo slišimo še iz vaših ust. Ja, zdaj bom težko. Ne vem, a ste to mojo pesem, ki se sicer tako pogosto izvaja, kako je ljubezni ime, a ste jo slišali kdaj v prekmurščini? Namreč ta pesem je izvirno nastala v prekmurščini in je v bistvu to, kar je bilo potem v zbirki Ne bodi kot drugi, ne prevod, ampak prestavitev. Pa mogoče, če vas malo odpeljemo Panonijo s prekmurščino. On je bil stari pa čuden. Ona pa skoraj gospa. Imela sta dosta panika, rada sta v Küper bila. On je imel bero na lanci, ona pa malega psa. Za njima so kričala deca, da po pošti sta šla. Štela sta vrablje na placi, v kavarni sta imela svoj kot. Dal ju je rožo v parki, po obrogu lobju perot. Takšna je bila ljubezen, šteri so vsi se smijali. Takšna je bila ta sreča, mnogi je niso poznali. Te pa je ona zaspala, tak je zaspala zaskos. On se je v črnem igvanti še zadnjič odpravil na most. Sen je bilo malo čudno, ko se to leko zgodi. V vodi je nišče ne videl, ogenj še itak gori. Samo je pesmar zapisal to pesen v svoje srce, če da ga včasih što je pito, kak je ljubezni ime. Ste kaj razumeli? Še kaj preberem? Recimo malo nostalgije. To, kar bo v tej pesmi, kar je v tej pesmi, je, po moje sem star toliko kot Lucija. Dogaja se pa v Ljubljani. Neil Armstrong je stopil na Luno. Jan Palach zažgal se je v Pragi. A meni za zmeraj v ušesih ostali so tvoji koraki. Prišla si s perona brez kovčka, še ruta je lezla z ramena. Kako naj te kličem v spominu, saj nisem še vedel imena. Pred mano si vsaj z lepote, kot Bog bi te zase napravil. A čudež je tudi, seveda, da čas sem s pogledom ustavil. Bežala sva v paro kot sraki in kradla zlato po Ljubljani. Saj zlati bili so to časi, kot tisti arabski uhani. Bila sva premlada za srečo, ko v hiši iz kart sva živela. Kako naj te vprašam v spominu, če v sanjah nocoj si letela? Plesala sva sama v kavarni, pod streho dežja se ljubila. Odšla sva iz zgodbe še mokra, nikoli se nisva vrnila. Nikoli se nisva vrnila. Kaj vse sem počel v tem času? Sovražil in ljubil sem leta, misleč, da prišla boš kot takrat, še zmeraj sem gledal dekleta. Verjel, da ljubezen se vrne, kot ptice se vračajo z juga. Le tega ni v mojem spominu, kako si postajala druga. Morda si nekomu kje zvesta in tvoji vsi srečno živijo. Morda si kdaj šla med obrazi
ki čudno se znanimi zdijo. A če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, bi vedel. Zdaj imam eno idejo, moram vam to povedati, ker sva se prej pogovarjala z direktorjem. Jaz sem napisal eno knjigo za otroke pred koronavirusom. Mislim, da 18. je šla. Napisal sem jo zato, ker se mi je zdelo, da otroci vse prepogostokrat pokimajo, ko bi morali odkimati. Da si ne upajo reči ne. In da je ta neizrečeni ne nekaj najhujšega, kar se nam lahko zgodi. Da ni dobro za dušo, ni dobro za telo, ni dobro za skupnost, da si ne upamo reči ne. In sem to knjigo, v kateri se vse pesmi začnejo z ne, z velikim veseljem po šolah osnovnih pač bral, razlagal. Ditka je nekaj uglasbila, deklica, ki tudi poje moje stvari, in sva tudi skupaj nastopala in sva otroke učila ne bodi, kar nisi. Upaj si reči ne. In potem je prišel ta virus. In moja žena dela v osnovni šoli. In mi je cela zgrožena doma razlagala, kako rišejo zemljevide, po katerih bodo otroci hodili, na kakšni razdalji, poti, varna pot, ona pot, tretja pot. In je bila cela zgrožena in je rekla, poslušaj, kaj ne naredim, jaz ne bi rada šla v šolo, ker ne bi rada to otrokom počela. Ne? In jaz sem rekel, kaj pa jaz? Ker sem jih učil 2 leti, naj rečejo ne. Kako bo zdaj otrok, ki sem ga jaz uspel naučiti reči ne, stal na začrtani črti, pa šel po ono, pa si 6-krat opravil roke, pa si ne vem, pa ono tretjo, se ne družil z nikom in sem bil čist na tleh, dobesedno. Vsa moja ideja o svobodi, vsa moja zgodba je padla v vodo, ne, v virus. In sem potem prijatelju, ki ima tam vikend, pisatelju, to razlagal, kar zdaj vam razlagam, Vladu Žabotu, in on me gleda, pa je rekel, glej, mislim, da se ti ni treba sekirati. Ti si svoje naredil in mislim, da bo tudi korist od tega, ker če bo otrok takrat, ko bo stal tam, ker mora stati, v sebi čuti, da to ni prav, si ti izpolnil svojo nalogo. To je bila tolažba. No in zdaj vam bom, to me je prešinilo, zdaj vam bom prebral iz te knjige. Pa ne bom bral tiste tipične, recimo, ker tiste, recimo, lahko, ker smo v knjižnici, bom reči eno, ta ni tako huda za to. Ta se je zares zgodila. To me je res en otrok vprašal v šoli. Naslov je Zagata. Ne vem, kaj naj rečem, že spet sem v zagati. Pač ni mi uspelo te knjige prebrati. Saj vem, si pisatelj in dolgo si pisal. A šlo bi mi lažje, če kaj bi narisal. Zadeva je resna, ti moraš v globino, jaz rabim pa v šoli le kratko vsebino. Ne bodi zdaj afna, prišepni mi zgodbo. Pa kaj te to stane, mar rabiš pogodbo? To me je vprašal, res. Pa še samo eno, tudi ta ni tako huda, ampak je naslov Ne maram. Veste, kaj se zgodi, ne? Jaz sem si postavil seveda nek ta lirski subjekt, najstnika nekega, ne? Ko sem pisal to zbirko, ampak s časoma sem seveda ugotavljal, da se jaz kot lirski subjekt in ta najstnik
vse bolj zbližujeta. Ne? Tako da ta pesem že približno govori tudi o tem, kaj jaz ne maram, ne samo kar on ne mara. Ne maram kazalcev na uri, ne maram alarma in zvonca, pa pesmic brez rime ne maram, ne maram romanov do konca. Ne maram res pridnih učencev, ne maram pouka o odmoru, pa črednih nagonov ne maram, sploh nočem prepevati v zboru. Ne maram korenčkov pred nosom, ne maram ne zmag, ne porazov. Pa sodnih zapisov ne maram, če tudi so polni dokazov. Ne maram vabil na sestanke, se vem, da pomenijo sranje, pa srčkov na zidu ne maram, ne puščic zabodenih vanje. Ne maram tega, da ne maram. Sam sebi grem včasih na jetra, pa vendar še moram dodati, ne maram Polone in Petra. Ne maram, ne maram, ne maram. Ne maram, pa malo spet lažem. Mi všeč je Polona brez Petra. Zato moli prst kdaj pokažem. Joj, hvala lepa za tole. Človek bi vas kar poslušal še celo noč, ampak žal ura tik-taka, oziroma ura teče, nič ne reče, zato bi še Jaz še enkrat... eno pesmico bom prebral. Ja, boste še eno. Ne, to sem se pa zdaj spomnil, ker jo Izvolite. res moram. A veste, zakaj gre? Ker tako vam najlažje pojasnim vse tisto na uvodu, ko sem govoril o tem, zakaj pišem. Namreč, ko ste se spojila ta dva v tej knjigi, ne, najstniški lirski subjekt in moj lirski subjekt, je nastala ena pesem, za katero sem kasneje ugotovil, da je pravzaprav moj pesniški kredo. Ne? In da moj pesniški kredo je v bistvu nastal v knjigi, ki je bila namenjena najstnikom. In sem bil zelo vesel tega, ker namreč zdaj moram še samo eno drobno zgodbo povedati, potem pa res končam. Evo, bodite toliko prijazni do mene, da vam še to povem, da ne bom imel občutek, da sem kaj zamolčal. Namreč želim vam pojasniti to, zakaj pišem za otroke z enako odgovornostjo in spoštovanjem kot za odrasle. Imel sem srečo, ker je verjetno res treba imeti srečo, da ko sem šel prvič na obisk na šolo, kot mladi pisatelj, ampak res prvič so mi dodelili, to je takrat še bilo, ne, bralna značka, ne, v prejšnji državi, dodelili so mi Toneta Pavčka. Ne, več skoraj se ni dalo, po moje, ne, dobro so izbrali. In sva se srečala pred šolo, eno malo šolo, in tam je bil peskovnik. In otroci so se igrali v peskovniku in mene je Tone prijel tak preko ramen in je rekel, mladi kolega, zdaj vam bom nekaj povedal, kar vam bo mogoče v življenju kdaj koristilo. In je rekel, gledajte, če midva zdaj greva tja v peskovnik, se vsedeva v peskovnik in se začneva s temi malimi igrati, bodo učiteljica rekla, kak sta Lajnšček pa Pavček fajn, kak sta sproščena, kak je ono, vse. Ko bova pa šla v razred, bova pa imela velik problem, da nama otroci ne bodo verjeli. In je rekel, pisatelj pride zato na šolo, ko otroci vidijo, kaj je to tako, je to napisal in da jih prepriča in da jim verjamejo. In od takrat Toneta Pavčka je Bog poslal na tisto šolo, od takrat se jaz na šolah z otroci pogovarjam tako kot z odraslimi. In povem vse, kar mislim in poskušam odgovoriti na vse, kar jih zanima, zabavajo pa naj jih tisti, ki so za to, da jih zabavajo. Pisatelj ima pa to nalogo, da stoji za tem, kar je napisal. To je izročilo Toneta Pavčka, ker sem za njega neizmerno hvaležen, ker ne vem, če bi bil pisatelj za otroke
ali pa mogoče bil slab, no, če ne bi bilo njegovega nasveta. No in ta pesem pa pravzaprav odgovori na to, zakaj pišem, ne? Ker to je bilo vprašanje na začetku. To je ta odgovor. Naslov je Moja hiša. Ni res, da le sanjam in čakam. Sezidal nevidno sem hišo. Tu vse je tako, kot sem želel, za goste napravil sem nišo. Vesel te bom zmeraj, ko prideš, postrežem ti srčno dobroto, zapojem ti pesem v sreči, ti dušo napolnim z lepoto. Ostal boš lahko še pri meni, dokler boš vsaj skušal verjeti, da svet ni brezupen in beden, pa rad ga boš moral imeti. Ni res, da sem čuden in smešen, le vrt sem drugačen zasadil. Тут rastejo rože besede, ta šopek iz njih sem napravil. Zdaj sem pa res končal. Najlepša hvala. No, za konec pa vas vabim, da še enkrat prisluhnete Ani Luciji Jezeršek in Janu Podjedu, ki nam bosta interpretirala pesem Najin dan ni počasan, ki jo je Ana Lucija Jezeršek tudi sama uglasbila in jo bomo tokrat slišali premierno. Tako da prisluhnimo. Parku klub z menoj deliš, kupujeva si zadrobiš. Vabim te le kriki kdaj, ponuditi ti nimam kaj. Pa vendar z mano zopet greš, po stezi, kjer se mora peš. Zopet greš na mojo stran, lepo ti tu mineva dan, ker najin dan ni počasan, najin smeh ni zaigran, ker najin vrt ni ograjen, najin svet ni omejen. V travi z mano rad ležiš, oblake z mano si deliš. Naberem ti le rože kdaj, v pesek ti narišem kaj. Po noči z mano zopet greš, kaj huče noči dobro viš. Vračaš se v moj pristan, lepo te tu prebuja dan, ker najin dan ni počasan, najin smeh ni zaigran, ker najin vrt ni ograjen, najin smeh ni zaigran. Wa-da-pa-pa-pa-da-da-dam, da-da-dam, dam, da-da-dam, wa-da-pa-pa-pam. Hvala. Na koncu bi se želela še zahvaliti, in sicer založbi Beletrina, ki je omogočila današnji večer, pa seveda gospodu Feriju Lainščku, pa glasbenikoma Ani Luciji Jezeršek in Janu Podjedu, TV Medvode, ki je posnela današnjo prireditev, kot tudi vsem vam, ki ste danes prišli sem, kljub temu, da so zaostrili ukrepe v povezavi z novim koronavirusom.
Upam, da ste preživeli prijeten večer. In upam, da bo še veliko takšnih priložnosti za druženje, tako na naši obnovljeni terasi, za katero upam, da bomo na njej priredili še veliko kulturnih prireditev, kot tudi znotraj same knjižnice. Tako da vabim vas tudi, da morda da se ustavite še pri Beletrinini tržnici tamle zadaj in morda kupite kakšno knjigo. Drugače pa vam želim resnično lep preostanek večera. Hvala vam in lahko noč. Lahko noč. Hvala tudi vam, skromno rožico z naše strani. Hvala lepa. Kako je lepa. Ta je pa res lepa. Ja. Hvala.